Tu me nikdar nihče ne opazi. V miru lahko opazujem, kaj se dogaja in prisluškujem pogovorom odraslih. In od tu lahko gledam tole današnje čudo. Dokler se nisem skrila, mi je vsak obiskovalec, ki se mu odprla vrata, dejal, da upa, da bom tudi jaz šla po stopinjah svoje mame in svojega očeta, ki sta bila med vojno vzor mnogim ljudem. Pa še po vojni in tudi danes. Vsakič pokimam svoje skrivnosti, da bom tako ali tako postala partizanka, pa ne izdam. Občutek, da je še pol brigade partizanske pa nas živi. Tako da sem mislila, po nekaj časa, če človek hoče kaj, da je edina šansa, da človek, kakšen poklic ima človek, je edin, da si lahko partizan. Veš, tako da se tako in pol sem malo pozdaj začela razmišljati, kaj pa zdaj, ker ni vojne, kaj bomo pa mi zdaj počeli, ne? Ker partizanov se ne rabi več očitno. Ne? Pa sem si želela napisati vedno v vrtincu. Tako, na tako knjigo, kot v vrtincu. Samo, da bi bilo jugoslovanska partizanska štorija. To je že dobro. Kaj je komunizem, me enkrat vpraša hči. Kaj za hudira naj rečem? Je naše življenje komunizem? Sprašuje naprej. Ne še, še malo moramo počakati in potem bo tam v nebotičniku tisti najvišji stavbi v Ljubljani same pisarne. V pisarnah bodo ljudje, ki bodo imeli spiske imen vseh ljudi, ki živijo pri nas. Prišel boš tja in vprašali te bodo, kaj potrebuješ. Radio, hladilnik, lonec, kozarce ali rjuhe. Kaj drugega? Povedal boš, kaj vse potrebuješ in vse to bodo zapisali ob tvojem imenu. Potem boš vse to dobil. To bo lepo, reče mala. Kako boš pa nesel vse to domov? In tako sem tudi jaz vam pa komunizem razlagala, veš, kaj ste me sprašvali. In tako ne, sem do teh spiskov ni prišlo. Počal, ne. Spomnim, kako še enkrat skupšen je domov, pa je jokal, pa ni še nikoli nismo videli očeta jokat, ne. Pod jih mami in prav, poslušaj, kaj sem danes zvedel, ljudje imajo vikend hiše, ne. A viš, njemu se je svet podaril, tem, ko mama je pa namest, da bo je obtolažna, pa rekla, se ti skos pripodujem, da imajo vsi vse, samo mi nimamo nič, ne. In on je takrat blazno trpel, ko se je mama odločila za to hiško na morju in šla po stanovanjski kredit in to kupila, se pa je bil zelo rad tam, ne, ampak tisto, no, veš, po njemu, tako imam občutek, zdaj, ko se nazaj spomnil, skrb videl, kako se mu prelamlja v njemu notar vse, veš. Sem prišla iz Londona prvič, ker mi je bilo 14 let, sem ji prinesla tako temehno to prvo ploščo Beatlesov pa plakate, ne. Ker naprej je vrtela ena in isto ploščo in razobesila plakate po sobi. Nekega dne sem prišla v njeno sobo, začela vpiti nekaj o dekadentni buržoaziji in ji podrgala vse te njene dragocenosti sten. Samo gledala me je in potem dolge mesece nisva niti spregovorili. Še danes mi je hudo, res hudo. Mogoče bi bilo njeno življenje drugačno, če tega jaz takrat ne bi storila, ne vem. Tito pogreb, partizanski heroji, John Lennon, samo še vrag ve, kaj nas čaka.
se bo zelo poskušala starše urešati, ne? Ampak sta bila tako hudičo močna, da sta prisotna. Pritekla, bila sem srečna in sem rekla, oče, če bo pa kje, pa bomo pa mi zahod, ne, bomo mi pri unih in je oče rekel, boš ti videla, kaj vse nazaj pošlo, ne, jaz pojme, da se je takrat oček govori, ne. In pa sem se vedno spomnila, očeta, ki je rekel, boš ti videla, kaj bo vse nazaj pošlo, ne. Tako nisem si pa mislila, da bi bilo to kdajkoli mogoče, ne. Se razpada in jaz se razpadam. Od naše dediščine ne bo nič ostalo. Zavidam mu, ker je že odšel in jezna sem nanj, ker me v tej zgodbi pustil samo. Ampak se ne bi zdržal tega, kar se danes dogaja. Vse se vrača nazaj. Toliko tistih, ki jih je po vojni zbežalo, se je vrnilo. Ali pa njihovi otroci. Počasi se spreminjajo zmagovalce. Tiste, ki so domovino branili. Vsi ti dobri ljudje. Žal se jih veliko še spominjam. In njihovega početja. Ta preklet spomin. Vsak dan postaja bolj živ in bolj boleč. Mislim, da sem začela nositi takrat, ko se je tako sred 80-ih letih, ko se je začel ta nacionalizem tako močno pojavljati in pol, najbolj pa potem takrat, ko so se začeli vračati iz Argentine vse posode, veš, tisto mi je bilo kar slabo, verjetno nisem mogla. V bistvu sem dolg časa kuhala to vse, ampak nisem se pa nikoli lotila. Vedno sem se zgovarjala, ne, za tako knjigo rabeš čas in tako. No, pa sem bila lansk let enkrat junija, sem pa šla na radio, pa sem šla ven na vrt kaditi in pa mi je kar naenkrat ta prvi stavk prišel. Mogoče sem tudi zato naslov pustila, ker tako, da ko mi je ta stavk prišel in se šla gor nazaj v sobo in se začela pisati.